Sem oblika pa res ni dolgočasno. Blaž, kaj te pove razporeditev mase 59 proti 41? Kaj, kaj predlagam? Deva avto dvigant, pa ti bom vse razložil. No, Jure, poglej, akumulator hibridnega avtomobila ni 12-voltni akumulator, ki ga mi poznamo iz drugih avtomobilov. Gre za precej večjo energetsko shrambo, ki so jo morali namestiti tukaj spodaj. Aha, tukaj spodaj, v bistvu pod sedeže oziroma ob zadnjo os. Tako je. In zato je avto tako dobro uravnotežen. Aha, to je tisto razmerje kilogramov, ko sem te sprašal. To je tisto. In zato ta avto v bistvu tako dobro skriva kilograme med vinki. Res je. Blaž, ampak veš kaj pa pogrešam? V bistvu sploh ne vidim. Kardanske osi oziroma tistega mosta, k navor od motorja prenese na zadnje kolese. Veš kaj, Jure, avtomobili z električnim štirikolesnim pogonom v bistvu ne rabijo več mehanske povezare oziroma kardana. Imajo namreč svoj električni motor med zadnjima kolesoma, ki je v tem primeru tukaj spodaj. A zato imajo pol zadnje kolesa tudi več navora, kot so ga imeli? Zato imajo zadnje kolesa do 30% več navora, kot so imeli včasih. Ampak, poglej, če imamo tukaj baterijski sklop oziroma energijsko shrambo, pa tukaj še motor, a to pomeni, da je v prtljažniku ful manj prostora? Sploh ni res, ampak dejva pogledati. No, Jure, odpri. No, kaj se tebi zdi, to majhen prtljažnik?